sjećaš li se lepi grome moj, nekada je tlo od nama pucalo, sve između nas samo ćeš neće. Za Leo. Nastopala na talent showu za Miss Slovenije. Presenečena, zadovoljna, kako bi še rekla, pisala v glavnem. To so vsi občutki, ki so me prevzeli, ko je Daniela poklicala moje ime. In res sem srečna, da mi je uspelo z mojo točko prepričati žirijo, sploh ob takšni konkurenci, ker punce so se res izkazale in potrudile in dale vse od sebe. Tako da že komaj čakam, kaj nam še to tekmovanje prinese. Pozdravljeni, danes sem pri Melju predstavila svojo prvo avtorsko skladbo z naslovom Taka kot sem. Tukaj je bil odziv zelo odličen, nad mojimi pričakovanji seveda, atmosfera je bila odlična, tudi vse punce za Miss Slovenije 2019 so bile odlične s svojimi nastopi in seveda s talenti. Moče